Pozdravljeni na današnjem predavanju, organizirano strani takrat še projektnih partnerjev projekta Nemoč podeželja, torej Zveze Slovenske podeželske mladine, Kmetijsko-gozdarske zbornice Slovenije in pa ZRC SAZU-ja. Danes pa to ni več samo projekt, ampak je prišlo res na neko sodelovanje, partnerstvo, ki je izjemnega pomena za razvoj ne samo slovenskega podeželja, ampak predvsem za razvoj slovenskega kmetijstva. Tisti, ki ste bili vpeti že v sam projekt, veste, da se je projekt končal z zelo močnimi zaključki in sicer oblikovali smo neke istočnice, smernice za profil novega svetovalca, ki bo prvič v zgodovini Slovenije deloval na področju psihosocialne podpore v korist slovenskemu kmetu. In to so bili samo zaključki in visokoleteča želja, da pridemo potem še tudi do sredstev, da bi to osebo lahko tudi zaposlili in dejansko te rezultate začeli implementirati v praksi. In to nam je konec lanskega leta delno že uspelo. Zakaj delno? Ker to še ni še zagotovljen trajen vir financiranja, ampak je to samo javno naročilo, zato je še toliko bolj pomembno, kakšne rezultate bo to javno naročilo prineslo. Če bojo do rezultati dobri, mi verjamemo, da lahko še naprej s tem partnerstvom in z gostujočimi predavatelji in z izobraževanjem iz tujine, čemur je tudi današnje predavanje namenjeno, še bolj podkrepimo nujo tega svetovalca in mogoče, da ne ostane samo pri enemu svetovalcu, ampak tako kot smo rekli znotraj projekta Nemoč podeželja, da pridemo na peterico teh svetovalcev, ki bodo delovali na tem področju. Toliko mogoče za oris, kako smo prišli do današnjega predavanja. In kot sem rekla, je to partnerstvo treh institucij in ZRC SAZU je v okviru drugega projekta v bistvu pripeljal v Slovenijo gostujočo predavateljico, dr. Brandi Jensen, ki je v bistvu izredna profesorica na oddelku za poklicno in okoljsko zdravje in tudi hkrati direktorica Centra za varnost in zdravje v kmetijstvu, univerze v Iowi, torej v Združenih državah Amerike, in kar je najbolj pomembno, je tudi kmetica. In ona nam bo v drugem delu današnjega srečanja res naredila nek oris, kako sistemsko pomagajo kmetom v Ameriki. Sliši se mogoče neprimerljivo Amerika, Slovenija, ampak ko boste poslušali to, vam lahko je zagotovila gospe Duške, ki je bila v Ameriki in ki je spoznavala tamkajšnje kmetijstvo, da ko pridemo na duševno raven kmetov, smo vsi nekako enaki in se vsi soočamo z enakimi težavami. In če tudi sprva mislimo, da tu nismo primerljivi, hitro ugotovimo, da določene smernice zagotovo lahko povzamemo in jih implementiramo tudi v tako majhni državi, kot je Slovenija. Toliko za uvod, preden pa začnemo z vsebino, pa bi prosila za par uvodnih pozdravov današnjega gostitelja, Kmetijsko-gozdarske zbornice in njegovega predstavnika, predsednika Romana Žvegliča. Dan, lep dan vsem skupaj, ker smo že v zamudi, bom poskusil biti kratek. Postalo je seveda zavedanje v kmetijstvu, da ni zgolj seveda samo kmetovanje, prenos znanja v kmetijstvo, kmetijsko predelavo, ampak da ob vsem tem seveda nastanejo seveda tudi druge težave in to je tako bi rekel, psihične, psihosocialne stiske, takšne in drugačešne. Ne? V Sloveniji imamo javno službo kmetijskega svetovanja in navada je postala ta, da se ti kmetje, če lahko rečem, ali pa prebivalci podeželja, z vsako težavo, ki se jim zgodi, pa naj bo to strani, ne vem, občinskih odlokov, državnih zadev, seveda najprej obrnijo na javno službo kmetijskega svetovanja in ona potem seveda poskuša v kolikšni moči reševati te njihove težave. Zdaj, jaz moram reči, da sem zadovoljen, da smo v družbi kot taki zaznali, da so seveda na podeželju in v kmetijstvu tudi druge težave, drugi problemi, to, kar je prej povedala Anja z tega projekta Nemoč podeželja in da je potrebno, se pravi, reševati tudi to. In ta današnji dan je že tudi eden v nizu vsega tega. Upam, da se bojo te stvari nadgradile. Predvsem pa upam, da bodo vlada, pristojna ministrstva razumela, da je javna služba kmetijskega svetovanja tista služba, brez katere,
Če jo bojo omejevali in tako, kakor imajo tudi zdaj namen, jo nekako predrugačiti, da bodo seveda najbolj prizadeta ravno država sama, zato ker se niti potem ne bo imela teh poti, kanalov, da so na podeželju težave takšne in drugačešne. Jaz pozdravljam še enkrat tlele gospo iz Amerike, upam, da bomo vsi skupaj danes nekaj zvedeli, se nekaj naučili, kajti star pregovor je, da se človek celo življenje uči, ne? Na koncu pa kot neumneš umre. Hvala lepa.